fora je v tem, so pač pri nam case, pa se imaš full te propagande, kar se tiče pač propagande, mislim, sklicov, naj se ljudi javijo, če se pri njih dogaja nasilje ali pa tudi pač posilstvo ali pa kajkoli, ne, povej naprej, bla, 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 te fore, veš. To imaš full, to se jaz spomnim iz srednje in ostalih šol. Tako da ne vem, no. Pa tudi bral sem ogromno krat že, ne morem ti zdaj reči točnega primera kakšnega, ker pač si nisem tega zapomnil, ampak... Vidus, tvoj point je, če prav štekam, zato, ker imamo Slovenija tako preteklost, se manj govori o teh zadevah. Exactly. To je malo... Jaz mislim bolj, da je point v tem, da smo nerazviti. Ja, to tudi pač mi... Pač jaz... Tem govori o kar hočeš. Pač jaz sem tu slabo besedo, ne, zdaj, ker jaz pač tu po moje edini, ko ne gre tak full ven pa to, ampak pač jaz, ker jaz dejansko ne vem, kam bi šel, okej, lahko bi šel na party, samo meni niso všeč party in zdaj pač si iščel nekaj zadeve, kam bi dejansko lahko šel, neki klub, samo jaz ne vem, kje so kakvi klubi, so ti... Brat, jaz razen... v life-u mislim, da nisem bil v nočnem klubu kot tak prav. Mislim, ne hodati na party, hodati na veselice. Ja, veselice, če že. Socializirati, tam se sem... Ja, pač jaz tudi na veselice, ne vem, ker pač... Ok, so cool ljudje, I guess, pa pač dobre volje, so, ne vem, jaz sem pač ta z glasbo, ne vem, pač se ne več ne mogli biti, pač... Ampak pač, veš ono, ko je cel cajt, vsako je to veselice ista glasba, pač nikoli ni drugačna. Ja, pa se greš pa na eno, ko je, ne vem, jaz sem bil zdaj le ta vikend na Bigfoot Mami. Pa je bilo top. Malo smo se ga nalil preveč, ampak je bilo top. Ja, jaz jih ne poslušam, pol je to fora. Ja, ampak ne, mislim... Kako smo z tega še na to sploh? Ne vem. da ne bodi ven to, evo. Ne, ja, to, problem. Jaz sem tu slabo veselo, pač bi imel po moje, zato ker... pač jaz sem svojo to neko idejo, htjel sem reči to, ne, da nas Slovence pač nam je laže, da nas zanima pač stvari z juga, kot pa da mi je zanimalo nekaj z Amerike, nekaj, ne vem, pač okej, angleščina se več govori danes, kot pa se 30 let nazaj, to je res samo še vedno, se mi zdi, da je ful večji vpliv od spodaj, ker pač laže, ne, ker pač ljudje pa naravi smo leni in pač zakaj bi še ni učili angleščina. To pa za ful več vpliva, jo je zdaj, le sploh za te generacije, ima se stričem, ki je 13 stara, je ful Amerika vpliv, ful bolj ka juga. Ful je amerikanizacija. Ja, pač jaz si iz juga vzajem samo zgodovino in to je to, pa še to bolj tak za zanimivost. Kaj pa po tvoje iz juga vzamemo? Je ful je tak, je samo malo. To mi tudi nejasno, zakaj kao v Sloveniji ni pametnih ljudi, med tem, ko imamo naj... Mislim, godeni... Ja, nisem tega rekel, imamo najboljšega filozofa na svetu, stari. Da grejo stran, to bom rekel. Jaz sem rekel... Je, da grejo stran, to je ino. Med tem, ko imamo v Sloveniji najboljšo firmo za izpušne sisteme, za smučke, ne vem, Gorenje imamo, pol kaj, Outfit 7, to so vse slovenske firme. Ne, Outfit 7 je tako prodan. Ni več. Je, Outfit 7 je Kitajc. Kolik jaz vem, no. Dobro, samo što sem reči. Glavna, po moje. Ja, rekel, da je tak problem. Vse je posotnih nekaj imigracij, tudi Nemčije grejo folk vena, ne. Ne zato, ker je slaba, ne, ampak ker pač hoče kaj drugega spoznati. Ampak če zdaj tak primerjaš, da se vrnemo na temu zgodovino, ko smo na hitro omenili, se Amerika, ne, je logično, se vidiš, kak so neizobraženi glede ostalega dela sveta. Zato, ker so pač pri sebi imeli dost svoje zgodovine. Iz Amerika je fora tak, ker tam so ljudje sposod, pač Amerika je, pač vsaki, dovesedno, vsake države imaš tam ljudi, vsake države... Ja, ampak njihov šolski sistem je... Pa največ jezikov imaš, ampak je pač, ni uradnega jezika tam, sam pač glavni jezik je angleščina in zato vsi napisi v angleščini, ker pač ja, to je ta jezik. Ja, ampak, njihov šolski sistem je pač takšen, da oni se bojo primarno učili o svoji domovini, torej v Amerike. Zdaj, če mene vprašaš, jaz tudi nemam znal naštet, ki je kaka zvezna država, čist na pamet. On je moče osnovne, Kalifornija, pa
Pa New York, pa te fore, to ti bom že našel, pa ima spodaj kaj je Florida. Te fore, ja, pa Texas. Enih par, ok? Ampak ne bom ti zdaj znal vseh naštet, valjda. Ne boš znal zdaj, ne vem. Kaj to, če mi v Sloveniji se tudi naučimo, pač... Ne, jaz se vsaj ne spomnim, da smo se mi pri geografiji učili, kje so kjere države. Jaz sem vem, da sem šel jaz na Google Maps, pa sem pogledal sam. Zdaj pa sem šel v ta, kak se reče, ne enciklopedija, ta mapo, sveto, globus, karkoli, ja. Pa sem danes kaj videl, kje so države, ne, zdaj. Se mi tudi malo v Sloveniji to, da rabimo v Sloveniji vedeti ful zgodovine, pa ful geografije. Pač mislim, pač podobno je kot v Ameriki, ne, pač v Ameriki rabijo valjda zelo... Mi smo zelo mehen narod, da se učimo vsem. Če hočeš kaj izvedeti v zgodovini, lahko. Naprimer, ne vem, geografijo mi smo imeli teste za Evropa pa svet pa države in smo rabili vse znati. Tudi v neazijske pa to, tako ne vem, kaj ste vi imeli tam v Mariku? Edin afriških, ne. Ja, to je bilo bolj tako, no ja. Edin kakšne reke, vri, pa to... Je, to je ta glavna, ne. Od nebe, ja. Če, vse mi smo to tudi mogli znati. Drugač pa zgodovino, če hočeš vedeti, je lahko, veš, imaš nekog kanalov. Jaz, na primer, se letos nisem niti enkrat ponovil nič za drugo svetovno ali pa prvo pri zgodovini, pa sem 100% vsak te spisal. Pa brez zajbance, res sem 100%. Zato, ker sem toliko njih Hitler dokumentarcev pogledal, pa prve svetovne vojne. Veš, kaj je bilo pri meni zanimivo? Vjet, lahko veš. Kjer je del zgodovina pa, ker jaz sem imel na maturi zgodovina, pa pač vem. Je pač prva svetovna vojna. Ja, to vem. Povod, ko vse se je zadogajal, pa druga svetovna vojna. To tudi vem. Pa je francos, ne francos. Ne, francoska revolucija. Napoleon Bonaparte napad. Pa te korce. Pa še se lahko debatiram tu cel cajt, ker pač jaz sem ja, svetovno pifil. Če hočeš vedeti, lahko veš, noben te ne zatira. Tudi profesor, cel pa učiteljce lahko mod vprašče, tako je zanima. Naprimer, meni je ne vem koliko projektov dodatnih hotla na fukat, pa sem sam rekel, da se mi ne da, ne. Ampak ja, če hočeš nekaj vedeti, boš še izvedel, ne. Dajmo se malo zavrniti na moment topik. Zmer mi ni jasen. Zato ja vas bom odgovoril na tvoje vprašanje. Ja, mi imamo velik vpliv z juga, ne jaz, ampak ok, Slovenci. Meni se tako rekel, da sem fake Slovenec, fake Štajersk, kakor. Štajerska ne v Sloveni, ali je? Ne, to je drave naprej, inačeč. Prej, če mi reči, da je Slovenci imajo ful veliki vpliv z juga za glasbo, pač, ne vem, če greš malo dol... Ja, ok, glasba, dobro. To bi rekel, da je sam specifično. Tako, kad bi rekel, da smo mi ful pod vplivom Amerike, zato imamo angliško glasbo ali neki, pač. Ja, da nekdo ima angliško glasbo, mogoče imamo premalo. Si radi. Sam... Ja, pač, ker nijamo dovolj slovenske kvalitetne glasbe. Fora je, da ta z juga glasba je to res nek specifičen krog ljudi. In sam fora je, da te ljudi so pač to glasni, da pol misliš, da vsi to poslušajo. Jaz, na primer, veš, koliko je bilo folka zdajle na Bigfoot Mami, stari, pa vsi so poznali pesmi na pamet, hodijo na aus, nekaj, pač to je ful več slovenske muske, isto si darta, oni zafilajo vsak, ko malo stožica, hajš. Ja, ne, mogoče pa problem v meni, ker jaz ne poslušam slovenske glasbe. Ja, moraš probati, da boš lahko oceno, ne? Zdaj, če razumem... Treba. Ja, ni treba, ne, ampak mislim, če iščeš to, potem moreš. Kdaj poslušal Bigfoot Mama ali pa Siddharto? Siddharto sem poslušal, vse ima ena dobra komada. Ja, kaj pa Bigfoot Mama? Bigfoot Mama pa nič. Kaj pa mi dva? Ti jih pošli. Ne. Kak nisi mi dva poslušal, če si imel profesora na šoli? Ja, jaz ga nikoli nisem spoh mu nič rekel. Jaz sem v svojem življenju srša vedel sam za 5 let profesorov in to je to. Jo, nič več. Dobro, če si hodil na gimnazijski program. Ja. Ok, čakaj, kaj si nekaj rekel? Da sem imel samo v svojem življenju... Ja, bodo na gimnazijski program na elektrotehniški šoli, namesto da se je vpisal v posebej gimnazijo. Which I find is stupid. Kako to deluje? Ja, pač gimnazijski program imaš isto, kot da bi hodil basically na gimnazijo, malo manj vredno ali nekaj tako, ne vem. Pač gimnazijo imaš, ampak imaš manj podarka na biologiji, kemiji, geografiji pa zgodovini. Čeprav sem jaz imel zgodovino na maturi, ker smo si jo lahko zbrali, mislim, imel zadnjo leto kot dodatni predmet. Podarek pa je pol na, lahko pač imaš predmet programiranje, ki ga pač imaš na maturi pol, ali pa elektrotehnika. In pri programiranju se učiš Javo,
pa pol databazo, pa pol PHP, ja, PHP smo bolj kruh vzeli z potiskom, pač jaz dejansko nič nisem delal. Evo, pač... zaš ti na repu DM-e. What? A to... DM-e, imaš muska. Ček, ni vse poslal. Pa sam preview je malo poslal, pa boš videl, da je dobro muska. O, nekdo je prišel. En šupak po imenu Gašpi. A World Cup, ja, pijen. Fore, imaš ogromno slovenski, tudi pač vem, da si ti bolj za hipom, imaš tudi ogromno hipop artistov slovenskih. Pa re, pre imaš pohan. Pač jaz sem poslušal, veš kaj, fora, ko ti začneš raper slovenski, pač vsak bo nek element tega juga vzdal not, pač dosta pa neč. Ja, on dan sem drilo poslušal, samo drilo pač z obale. Če tudi na nemški reper ima pohan, velikan fraz noter pa takih zadev, pa ne, če se dolih pritožuje. Ja, jaz pa poslušam nemške glasbe. Ja, ne vem, imaš... Ja, sej, veš, ora, ja, jaz imam tak, jaz grem na Fox, ko imam program muzikologijo, jaz moram, I guess, poslušati vse, ne vem, I guess, ne vem, sploh. Ok, pač meni so omenili, ko sem bil na teh, kaj so neki, ko so bili tu v Mariboru, da se ful ukvarjajo s klasiko, ok, to mi ni problem, poslušam klasiko, ok. Samo nekaj, ali bomo kaj drugega delali, kaj se pač lahko ful govorimo, daj pač, čekaj, se če gledate na moj profil, pa še en klik gor, pač tako lahko vidite, kjero muziko poslušam. Ok, in kaj, in kaj imaš težavo, ne štekam čist? Ne vem, da bi mogel jaz, I guess, prijeti slovensko glasbo, pa je njena. Čez tak nikoli ne razlušam slovensko glasbo. Ja, ne vem, stari moj, pač samo najd moreš pravi, valjda, da bi poslušal tudi slovensko. Sem 100% prepričan. Samo najd moreš tisto, kaj tebi všeč, se to je logično. Sidarta mi je zelo všeč, ledeno, pa medrevesa. Kaj pa kaki kreslin? Ali pa Smolar, ali pa ne vem, od reperov, še imaš Leopold prvi, ko ima taki tudi dosti zanimiv rap. Ne vem, pač za Kreslina nikoli, a čakaj, kaj ima, kaj, čakaj, ali je ona pesem za prijatelja, aha, ta pesem tak ful mi ni všeč, tak ful shit mi je. Kako si pa ti Sidarte drugih pesmi poslušal, tako poleg Kreslina? Tak sedem lajkanih, ko malo imam. Kaj od Sidarte? Ja, se dobro pošljam, da si so lajkaj in 3 leta zdaj. Ne vem, naivan ples, ring, napoj, samo edini, pod VX, pač, to imaš toliko ene muske. Nimaš sem tega, imaš v tih poh starih, a ne slovenskih, ti, ki so, tako je kar vzbuk mi nazvali, kar ne. Pa ne vem, vzhod to poslušta je dobro. Pa ne vem, če žigiš, lahko tudi, ne veš, čisto ljubljansko musko, veš, punker te poslušati. Tle ne, boš mi pa bolj manj jugo fraz, se mi zdi. A pa to, ko so zdaj do te joke around, ko so bili, ko imajo dosto i tako amerikansko varianto. Ne, men so full meat. Ej. Pač men so tako, pač full za nič, pač, ne vem, tak, ne, tak ne, nove, ne, tak posodobljena verzija čuko, dejansko, pač. Kotila, kva, ko smo ti rekel zelo. Ko smo ti rekel zelo. Pač, dejansko posodobljena, pač, ne vem, liriksi so krajni, like, I guess imam jaz preveč pričakovan za pop rock, imam jaz preveč pričakovan, bi mogli biti tam lyrical spiritual, maybe, mogoče je to, kaj preveč rejo poslušam, you know, like, rappers, they write shit, you know, they write good shit. Like, rappers so ti bolj kreativni kot ti. Ja. Pač, jaz bi Kendrick Lamara postal na vse, pač. Pač, meni je album Good Kid, Mad City najboljši album, pač. Ne vem, jaz čem najti Sloveni, pač, da bi producenti malo bolj, ne vem, ne samo kitaro postavili, pol pa bobne, pa pol fertik, wow. Kaj pa čale sale? He's meat. He fell off 10 years ago when he decided. Ja, ovdje hočeš bil kreativno muziko, lajbah. Ja, on ima. Triglav moj dom, to posluš. Lik, ne sem to, stojen. Ja vem, sam pa čta je, ta ena izmed. Kaj je to, to so Slovenci? Ja, oni so v Severni Koreji bili. To je podobno, kot, mislim, naditem se ta Rammstein, če poznaš, nemški band. Tak, veliko nemški pojo, pa tudi malo slovenščini, malo angliščini. Pa, jaz pač, ok, jaz govorim nekaj nemško, samo,
Mislim, ko je, da poslušam. Imaš besedila, lahko si preveljaš vse. Ne, to je samo zelo kreativni. Ne, ni fora, da jaz ne razumem besedila. Veš, ko začneš neko glavo poslušati, ti čutiš to kulturo. Pač, ko jaz začnem slovensko glavo poslušati, vse je bolj tako, ono, narodno. Tak, vse. To je zato, ker imaš ti to tako v glavi skodirano. Ja, ja, to je problem, pač. Mislim, jaz ne čudim, mislim, če grem jaz za kakje drila poslušati, ali pa ne vem, pa če jaz še mnoj koga, ne vem, zdaj si glih predstavljalo harmonke pa narodne noše, razumeš? Pa če jaz še mnoj Sloveniji nekoga, ne vem, ali izvajalca. Enega dobrega imaš v Mariboru. Ok, kdo? nek rap ima pa, mislim, da je M&M. MK. Viš, kaj bar se tako tudi imenuje. Pač, od MKM je všeč komad Šmorn, ker je dejansko vrel skup na en komad. In to je edini komad, ki vrej skup na en. Vsi ostali so bolj, drums, then we have piano, boom. Videl se, jaz mislim, da so zate stare slovenske zimzelene pesmi. Ja, se dejansko mi je všeč, ona pesem z slovenske popevke sem pa všeč. Vse slovenske popevke, ta stare so... Ja, slovenska... Vsaka muska je iz tujine. Vse je ameriška muska. Sam pač besedilo je drugo. Dan ljubezni tudi? Mislim... Ne, Dan ljubezni mislim, da ni. Ne, Dan ljubezni je original. Dan ljubezni mi je všeč. Pa tista muska mi je všeč, tudi če je vaša linija narejena, ko je bila v 50-ih, v filmih. Ne vem, kak se reče tudi zvrsti. Mogoče je kaka zvrsta jazza, ne vem, ampak ko so tam violine, pa je poor quality, you know, I don't know. Tega, kaj sem to poslušil, kaj nam posle to. Daj, to je nekaj, to se boš naježil. Jaz bo to nekaj toliko živo rad poslušal. To je pa sick. Na 50 sekund začne opet. Če bi rad skipal. Ok, kaj je to, metal? Kaj? Ok. Nekaj se lajba? Bro. What the fuck? Jaz bom ponavl klenkel. Jaz tudi. Yeah. Pač, pa ne, tako je najbolj znaj stonski bandov, če ne najbolj znaj. Oj, bah. Vaš je zdravljanje. It's my fifth time hearing this name. Ja, pač jaz ne poslušam slovenske glasbe. Lajbah, nimska mi je zadolj Ljubljana, ne? Jaz nisem z Ljubljane. Ja, pa se to nikaj. Nima kaj veliko z Ljubljana, sem razlagan, kaj ime. Brat govori, kot da je Slovenija velika korozija, stari moj. V glavnom, če niste ugotovili, tak ful nič stvari ne vemo v Sloveniji. Aj, sploh ljub. Tak, ko so prazniki slovenskim, je dol vseeno, ali so, ali niso. Praznujem le Božič, pa krščanske praznike in to je to. Pa, a znaš takaj Božič na misli? To pesem, poje zran, šum sivro, bela, amegli. Snežinka, kip. Kam je dašel tudi link? Najdel sem ga. Okay. To je tako 200 let star komad drgač, ali? Jup, nekaj talzga. Ja. Glavno ima... Ha, to še je problem v Sloveniji. Niti ena trgovina ne prodaja plož z glasbo. Niti ena... What the fuck, govoriš ti, idi v Big Bang, stari moj, pa imaš tam celi predel z ploščami. Ja, wow, it's meat. Isto je, vsi imajo narodno, pa pole Iron Kaj? Maiden in pole še eno in isto. In potem sem našel dva ameriška albuma, noben ne prodaja ameriški album, to je why? Green Day imaš ponavadi? Ne, ni. Ne, ja, je, če sem pa... Larisa povedal, smo videli Green Day. Poglej to trgovino, evo ti, čak ti pošljem. Glavno v Big Bangu ni nič, pač I can't buy Kanye West, der, ali pa I can't buy... Dobro, kdo to posluša na platah, to je fora. Exactly. Ne bomo tega, ja, ena oseba to posluša na platah Slovenije. Noben nima tega, ker Slovenije noben nima to za vinile. Ma, jaz imam doli, stari moj. Jaz jih poznam. Jaz samo, veš kaj je fora? Vinil poslušaš stare stvari, ta dobre stvari. Ostalo so digitalne. Pač oprosti, repa, jaz nemam poslušal na vinil plošč, jaz imam vinil ploščo za Frank Sinatra. Tam, fly me to the moon. Imagine the sleep.
Oh, pa Elvisa, Elvisa sem tu iz zadnjič poslušali na ploščo, smo jaz... imeli piknik, sem fuknul gor ploščo. Šlo frik, jaz nočem online, jaz še mi iz trgovino, ja tam jaz prebiram malo, but I can't. Kaj pa če ti narediš trgovino, kaj ima to? Dejansko bom lahko z mojo izobrazbo, z mojim nazivom, whatever. Rabiš izobrazbe za to, da odpreš biznes, man. Kaj je Krapovič naredil, sploh školi nima naredil, ne? Čekaj, jaz poštega, ti se diraš nekaj z muziko, ne, zdaj glajbah. Ja, lej, ti tudi ne poznaš to, kaj jaz poznam, ne. Povej, povej, ga. Not the same. Kaj ni slovenska skupina? Kaj je neka rapper, ki ne bi ne pozna? Ok, ni rapper skupina, je rock skupina, it's J-rock. You want to continue or not? Ja, povej. Red Vims. Ok, ne poznam. Ok, cool. Ej, veš tak je, ne, za glasbo, imamo 5000 zvrsti, pa 5 milijon digitalnih komadov. Now name each. Ok, ampak pač Laibar poznaš. Nikoli nisem čul, nikoli dejansko nisem čul, niti ena pesma. Ma, stari moj. Ja, glej, se, bolj bi me skrbil, če ne bi vedel, kdo so, ne vem. Av se nikaj upam, da veš, kdo so. To je narazdvana skupina, ki je za mit. Kaj si rekel, da je? Zdaj je mit. Okay. Mit? Ti... It fell off, it fell off. Ti si zdaj užalo najboljšo musko. Najboljšo musko, it's so repetitive, it's like playing the same two notes. And then you go to accordion, and then same progression. A si ti kdaj naštudiral, kak je na golici narejeno? Yes, it's very simple. Ne. Ja, glej, it's okay. To be fair, ni kot classical, zato je taka zvrst. It has to be simple, so people go like, you know. Si ti kdaj igral na golici? Never and never. Gaš prišel instrument ti. Oh, yes. Kaj? I play the piano and cello. Yes, you want proof? I know how to play totally. And I want to play the flute, the citra, the erfu, the harf, many. Pač, čekaj fora. Zdaj, kaj ti nabijam par zadev, povej mi, kaj tega poznaš. Ok. Pokadem, zdaj imam fight tu, stari moj. Kam boš poslal? A si poslal? Sem ti že poslal. Iben dubi. Ok, zadnjo ne vem, kaj je. Bicikl, vem, kaj je. To je vrejo komad, samo je... Ja, vreja komad. Adis Mular, ne vem, I guess sem zdaj čul. Ej, videos. Šuštarski mus je vreja, samo je pač repetitiv. A veš, kdo so, pač sej to ful ne pozna noben, ampak po mojem bi ti vedel. A veš, kdo so Modrijani? Ja, najbolj mit skupino v Sloveniji. Ta res hoče, da ga fucking benam zdaj. Tako si ja, rekel, da ne veš, kdo je Slavko Elsenik na koncu. Ne, vem, kdo je Slavko Elsenik, samo ne vem, kaj je ta muzika. Weil das ist in Deutsch. To je nastalo v Sloveniji, Oberkleiner. Und seine original Oberkleiner. Kaj so samo malo, sekunde. A ti veš, kjer so Hazard skupina? Ja, sem čul samo... Čekaj, kjer je že komad, ko je vrej od njih? Hazard. Vsak je sam. Ne vem, mogoče, nekaj sem čul, ne vem, ne vem, nekaj mi je verjel od njih sam, ne vem kaj, I forgot. Veš ono, ta stari shit, it was good, now, it's terrible, because we don't know how to make proper music, do we? Zma, veš, kam rekel, mi smo imeli dobro glasbo, te smo fell offali, zdaj pa spet gremo gor, se mi zdi. Najslabša glasba bi po mojem, kakšna pop glasba, tako 2000 do 2010. Kaj sem reč, danes so predvajali nekoga na radio, ko mu dejansko pač imajo 5000 followerov, neki kokusi, a veste, kdo so kokusi, ali neki taj, ne vem, to je neka skupina slovenska. On sadeš, a ni? Ja, res je, sadeš, kokos. It grows on a palm, indeed. Glavno, ne imajo kokusi, neki komand. Kje radio si poslušal? Skaj še na radio Maribor ali pa kje poslušal? Kje radio mi je že vrejo? A ja, ne se zdaj ne hvala, da dejansko dobim neke dobre komande, neke dobre muzike. Ampak je tako full unknown.
Radio Maribor. Pač, ko se peljem v avto, zato pa ima radio, I guess. Pač vse včasih je nekaj vrejo, ne? Ampak pač pravim, ne, da... Ti bi mogel imeti prežgan tako radio 24/7. Ja, for real, pač, kaj rajim. Jaz ga imam, recimo. Veš, kaj rad, skupaj nekaj ni porn, ja. Ne, se jaz znam pošlju, kaj si mi poslal, pač, thanks, ne, sem pač, kvora je. A veš, kaj je Kalifornija. Sem tako, ne, par takih najboljših, no, ki se zdaj se izpolnil, no. Veš, mogih takih še, mojih je še 50. Kvora je, Pač moji starši te muzike niso sploh tak ful predvajali doma, pač ti narodno. To je vse en. Ja, pač ni nekaj, jaz, ko sem bil star, koliko... Jaz sem tako spomenil, da sem tako ful... Začetek ono glasbe je bil pač, ok, čelo sem začel igrati pri 7 ali 8, da sem neke klasike poslušal, ampak nisem pel attention, jaz nisem vedel, ok, kdo je zdaj. Ok, sem čul, no, da je Čakovski. No, pa si bil pač slovenski, ta najbolj znam. Čak, nisem že končal. No, pa sem bil star 12 in potem sem začel poslušati NCS, ne. In potem sem poslušal elektronsko glasbo in potem sem prišel na trap music, ne na trap rap, ampak na trap electronic music in potem sem čul nekega ameriškega rapera in potem sem ostal tam. In I never went back to Slovenian music. The last time I really enjoyed music... A si kdaj povuhu ko hard rock ali pa metal? Mrdil. Ja. Si? Imam Sabaton. Sabaton. Sabaton je tako chill metal. Sabaton je kar chill, ja. Hard rock. Aha. Hard rock album, ki mi je najboljši, je Appetite for Destruction. Od Guns N' Roses. Rock. Rock si vprašal. Moram. Ok. It's a sample. Nekaj si vprašaš za rok? Ja, ne, sem sprašujem, kaj poslušaš. Pa sej, ima, veš sej, možeš se predstaviti, ne, Slovencov je 2 milijona, pislim, imam več, no. Ne, tu imaš moj Spotify profil, pa si sam pogledaj, bolj najhitreje, pa najlažje. Pač imam po playlisti zvrsti, tega lahko takoj vidiš, kaj poslušam. A ja, ne moram ti pisati. Ali? Lahko? Vidimo. Ok, lahko. Ajde, ne more pisati, a me lahko, oslo. Zdaj sem ti moj Spotify profil, lahko pogledaš playlist in pogledaš, vidiš, ne rajš platiti na moji I like songs, ki tam je 2 ure pesme. Kaj moram iti? Na moj Spotify, na moj DM, na tvoj DM, ali kakoli. Ko pa greš public playlist in pol, go look for yourself and then you find it. In kaj ga najbolj poslušaš? Ja, dan sem poslušal največ, kaj, rap. Dan sem poslušal Travis Scott. Kanye, vidim, da imaš naslov. Kanye Therapy, yes, it's like quite good rap in it. Okay, to preskočil, kaj je Amsterdam? Classical, okay. Classical music, classical, proper. Okay, pač dansko. Okay, to možda sam. Pač spodem imaš rock in pol imaš not, I don't know, everything, like, really everything, but it's all English, I think. Pol imam nek Balkan playlist, okay, believe it or not. Playlist in it. 800 komadi, pa pošel čez. About? Pač ja, I have a lot of playlists, I should have less of them, but I like to have a lot of playlists in it. Pač tak, češ takoj vejet, ne, kak se, kak gre te izgor, kak ne, ono trete. Kaj imaš tam? David Bowie. Yes, that's David Bowie, isn't it? Ja, to je moj main playlist. A ne, to je Bryan Adams. Ja. Da vidimo. Copy link, pa search, pa... Je pa vse možno, nisem o to, kar se reko piše, nik metod non-stop, ok? There's tears for fears. Ha, Judas Price mi je, ne rekomendam, ne poslušam sam. Ha, no, it's so shit. Kaj on, Iron Maiden je vrejo? Pač, Iron Maiden sem prej omenil, ker, pač, ko sem rekel, jaz dejansko, če ni trgovina Slovenije, enaj, jaz če jim gledat, ok, ne rabijo biti vinili, plošče, ker pač... Iron Maiden, oni so bili, ki oni zdaj uživo obstaši. Ja, v Ljubljani so bili. Ja. Nisem šel, ker pač, I'm listening to metal so much. Mama. Je še im CD-je vijet, ne. Ja, ko prijem v Big Bang,
imam hits 80 in potem pogledam gor artise, noben ga ne poznam. What's the point? What's the point? Danes kot nobena ga ne poznam, pa full 80 zaslužim. Pač z Amerike. Čisto ne poznaš, nisem čisto slišal. Ja, tam na, pač v Big Bang prodaja CD za 50 komadi, ko piše gor 80 hits. Ne, in pol so ameriški izvajalci. Ja, in pol so ameriški izvajalci. In pol samo, sem samo poznal Kate Bush. Ostalo je unknown, mi bilo. Pa ful poslušam, Edis. Ampak kaj jaz poslušam tisto, kaj mainstream, ne? Pač bilo. Teda, my bad as well, ne, samo... Pač, jaz imam 2 ure, 500 lajke, ko malo, I know, it's a lot of music, so, pač, jaz slabo pač govorim cel dan v glasbi, I guess. Pa na slovenski. Ja, tu lahko samo, ne, sedaj jaz lahko povem pros and cons, I guess, ja. Yeah. Pač, cons lahko povem zelo malo, zato ker, veš kaj, ne, jaz ne, poslušam glasbe in namerim ljudih, ok, that sounds shit, ampak lahko za nekaj stvari rečem, da mi niso všeč, ne. Ne, pač Modrijani, ok, shit, so repetitive, so, like, easy. Ne, mogoče pa je samo jaz, ne, ker jaz čim pač ono, the details, ne, ker pač jaz sem igral 7 let, čel, ne, in you play classical music. Classical music je bolj, ono, competitive kot, ne, competitive, ja, I guess. Pač v takem smislu, da je bolj hard, kot pa... Ja, classical je primerjava in metala, ne. To ne boš v Modrijanih najdu. Ker pač Modrijani so simple, ne. In to je pač ok, ne, ker pač ljudje čejo simple shit, ker pač you don't need to do a lot. Ko poslušaš klasično glasbo, se možeš skoncentrirati bolj, kot da se skoncentriraš na Modrijane, ne, kot ko se prižgeš Modrijane, sam praviš njegovega pesarca, bum, done, fertik. Možeš klasično glasbo, you sit down and you listen. And then you get emotions there. In ko poslušaš Modrijane, imaš some happy emotions. Tako da jaz razumem, zakaj ljudje radi Modrijane, ne, ker it's simple, pa ker je full easy, da dansaš. Isto kot pop, se to je bila narejena cela psihološka statistika, že s popom se mi zdi, glede tega, da je pač full bolj easy v avto poslušati, preden greš v službo, recimo. Ja, pop je full easy poslušati, ne, zato ker imaš... Slobodobno se mi zdi, kot Modrijani. Evo meni zdaj, ki smo ostali. Ker imaš ponavljajoče akorde tam, pa besedilo se... Ha? Nismo Roku to govorim. Govorili, ko sem jaz šel. Ne, pri popu govorim, Gump. Da imaš... Yeah. Pač, za primer si vzami Taylor Swift. Pač, what she is doing is a proper crime, like, ili a legal crime. Pač, lej, ona je naredila album 10 let nazaj. Zdaj, pa zdaj pa kaj je naredila, ne? Zdaj ga je še enkrat posnela. Ampak, fora je, ne, 10 let nazaj ni imela svojega labela. Zdaj pa ga ima, ne, in zdaj lahko milijone služi, ker še bo enkrat isti shit album naredila. Je pa dober, no, pa sej, pop ni mišljen, da je nekaj ful kreativen. Pop ni mišljen, da je pač, veš... Chilla, veš, da tako malo. Da ga imaš v zadnja. Ja, recimo. Veš se, gleda radio. A pa sem YouTube. Ojoj, šment, zdaj smo samo še dva intelektualca edina v tem klicu. Je, lahko še zmer, ne štekam lih, kaj bi nekaj povim sploh. Smo prišli mi iz... Tako vod? Iz komunizma. Na pop muziko, zdaj naenkrat. Neki prekrega, da... Šli smo skozi 20 tem. Ja, da Slovenci ful neke jugo zadeve pozamemo in z tega imamo glasbe, ali ne štekam nek čist, kva. Jaz sem tako mid... Se selimo von, pa what? Ja, ja, ja. Jaz sem tako mid conversation začel snemati. Sem je tako, moče je to bilo fajn, tak randomly samo uploadati, tak pol ure, eno uro podcast. Why not? Kako stikajem? Ma vrejo, vrejo. Vitr gremo. Malo na Hrvaške. A, lepo, lepo. Pazi se cen, stari moj. Ja, sem slišal neki dan, sem ti prodaj tako 25% više, kot je bilo eno leta nekaj. Ja, ne vem. Jaz sem šel, kamorkoli sem šel na pijačo, pač na Coca-Cola, je bilo tak 6 evrov za tisto flašo Coca-Cola v gostilne. Oh, shit. Ja. Ok, pol ne bom ven hodil.